Prav lepo pozdravljeni. Pred vami je še četrti del oddaje Osamosvojitvena vojna v Zasavju spominjanja. Tokrat se bo na osamosvojitveno vojno spominjal, svoje spomine predstavil tudi širši publiki, predsednik zasavskih veteranov vojne za Slovenijo, Marjan Dolinšek. Pozdravljeni, Marjan. Lep pozdrav. Tri oddaje smo že videli. Ne? Nekako v prvem delu smo se sprehodili skozi čas pred osamosvojitvijo, kako so potekale priprave, tudi z drugo oddajo smo nekako se ustavili, kako smo potem prihajali nazaj do orožja, kako smo se na nek način nazaj oborožili, da smo bili pripravljeni za napad Jugoslovanske ljudske armade. V tretjem delu smo se že nekako sprehodili skozi vojni čas, pa tudi potem do tistega dne, ko je Jugoslovanska armada zapustila Slovenijo. Seveda, in ko se je začela potem morija po bivših republikah Jugoslavije. No, tokrat bova pa obdelala, ne, ali pa se sredotočila na nekaj teh bojnih akcij, ki so bile v času osamosvajanja v Zasavju. Prosim. Teh akcij v Zasavju je bilo kar nekaj. Naše zasavske enote 87. območnega štaba teritorialne obrambe je imela kar nekaj nalog in jih je tudi uspešno vse postorila. V prejšnjih oddajah so bile že nekatere točke omenjene, pa ni za to, če se še enkrat malo sprehodimo. In sicer kot glavna ognjena točka je bila, kot veste, na Kumu. Potem Pečovnik, tukaj so naše enote, to je pri Celju, zavzele veliko skladišče minsko-eksplozivnih sredstev. To je manjkalo takrat, ne? Tako je. To je v tistih dneh nismo razpolagali s temi sredstvi. Potem je bilo streljanje v šavni peči na vojaški helikopter. Potem v Zidanem mostu pogajanje in ustavitev na vlaku vojaških skupine, ki je prišla do Zidanega mosta. To je to akcijo nekoliko podrobnije v prejšnji oddaji opisal Bojan Šoper. Tako je. Je bila detaljno opisana in ste v tej akciji že slišali. Potem Rimske Toplice, kjer je bilo vojaško zdravilišče Jugoslovanske armade, je ravno tako so tekla pogajanja in tudi prišlo je do mirnega zavzetja. Čeprav je bilo prisotno orožje in tudi v Rimskih Toplicah ni bilo kar tako lahko bi prišlo do streljanja, ampak je obvladal razum takrat. Na srečo, ne? Tako. Potem miniranje na ključnih točkah vhoda v našo Zasavsko dolino, tako Trojane, Marija Reka iz Savinjske strani vhod za Trbovlje. Pri termoelektrarni Trbovlje tukaj je diverzantska enota opravila svoj posel, kajti računati je bilo potrebno prav na vse. Torej, da bi vojska mogoče prodirala po teh cestah in tako je. Kaj bi se potem zminiralo? Vsi ti vhodi bi se zminirali, da bi preprečili vstop v našo dolino. Vete, bili smo energetska dolina, potem važno, bom rekel, tudi komunikacijsko v zvezi z oddajnikom, se pravi, dostop po cesti.
In nasploh tudi linija za smer Ljubljano iz strani, iz južne strani. Tako da tudi to, v tem je malo znanega, stvar je bila pripravljena samo, da se ob povelju, da se sproži. Se potem po koncu vojne, če malce preskočimo, so se ta minsko eksplozivna sredstva vzela ven, ne? Normalno, iz teh mest, ne? Normalno, vse se je demontiralo, tako kot se to tudi napravi. To so pa delali strokovnjaki, ne? Ki se na to razumejo. Ne? Tako je. Preden bova šla na posamezno akcijo, predvsem s poudarkom na KUM, bi še prav, da omeniva vse tiste, ki so že pred samo osamosvojitvijo bili tisti, ki so hranili večje kose, večje število orožja. Ne? To so bili. Mi smo že gostili gosta, ne? Ki je bil eden tistih, ki so imeli skoraj tovornjak orožja. Ne? Kdo so bili še poleg njega? Torej, to je bil Rudi Žagar. Ne? Jaz si bom dovolil in bom kar prebral. In sicer v občini Trbovle so bili poleg Rudija Žagarja še Vozel Franc, potem Plantan Juli, Kupšek Ludvik in pa Garmuš Jože na južni strani, oziroma Dobovec, oziroma Završje. To je bilo v občini Trbovle. V občini Zagorje so hranili orožje Čebin Jože in pa Zore Leopold. In pa še občina, v občini Hrastnik, Gorenc Anton, Domačija Pust, Čardjenc, to je gor proti dolu. Potem pa Jelenko Tonček in pa Lamovšek Franc. Te dva sta pa, ker sta bila poslovodje v trgovinah, sta v skladišču, v službi skrila orožje, kar je tudi zanimivo. Ja, zagotovo zanimivo, ne? Pa se ni to nikoli ugotovila, ne? Ja. No, prav je, da smo omenili tudi te, ne, ki so kar veliko riskirali takrat v tistih časih. Zdaj pa preden greva na sam KUM, napad na KUM, bi mogoče, kdaj ste bili vi upoklicani, kdaj ste se vi aktivno vključili v samo osamosvojitveno vojno? No, konkretno upoklic sem dobil ravno tako kot celoten moj vod, to je v noči iz 24. na 25. Se pravi, mislim, da je bila ura okoli 8. zvečer, smo bili uradno aktiviran. S tem, da moram poudariti to, da sem prej bil v kontaktih z občinskim štabom in kasneje območnim štabom, o stvarih, kaj in kako se razvijajo in odvijajo. In tudi samo povelje sem že prej jaz prejel v toku dneva 24. sem ga že prejel na štabo osebno, odnesel domov, odprl. To so bile kuverte zapečatene in takrat, ki šlo zares, prej v mirnem cajtu, nisi nikoli smel odpreti, ne. Tokrat je šlo zares in ko sem prišel domov, sem odprl na tuhtu izvleček ukaza povelja mojega nadrejenega, majorja Peškurja, ki je bil takrat poveljnik oziroma komandant 87. območnega štaba in začel o stvarih razmišljati. Zvečer je pa kurirska služba ostalim pripadnikom mojega 136. voda teritorialne obrambe krajevna skupnost Dobovec raznosila vabila oziroma pozive. In v roku ure pa pol smo bili
vsi na kopici aktiviran. Kje pa je bil? Kje pa je bilo zbirno mesto? Zborno mesto je bilo gasilski dom Dobovec. Tukaj, kdo manjkal? Moram reči, da ne. Da ne. Koliko pa se je bilo? No? 27. Iz tajne lokacije skladišče pri Garmužu v Završah se je prepeljalo orožje za naš vod. Kakšno orožje pa je bilo to? To je bilo pešadijsko orožje, en mitrales, potem nekaj polavtomatskih pušk, nekaj avtomatskih, kar nekaj tudi še 48 in pa pištole. In municija, ne? Se razume. Strelivo, no. Tako. In to se je pripeljalo, mi smo se začeli popolnovati, formirati in oborožovati. Ko sem začel deliti orožje oziroma potem municijo in tudi povedal, municija gre v Sržer, metk nevcev, sem gledal obraze vojakov, so se zelo zresli. Prej normalno sem obrazložil situacijo, kar je tudi pisalo v povelju, ki sem ga prejel, da gre za res in zakaj gre za res, da gre za našo domovino, da gre za osamosvajanje. Zelo kratko, nič na dolgo, vse so sledili vsi iz medijev, kaj se je dogajalo. Prejeli so oborožitev z municijo in zelo so se zresli, moram reči, in pa tudi ni bilo veliko govorenja. Tako da takoj, ko smo se popolnili, formirali, postrojili, smo naredili premik v smer kuma, tako kot je tudi velevalo ukaz. Zvozili? Povelje. Zvozili? Ne, peš. Peš. Peš smo šli. Koliko je to? Na kum? To je urco, urco pa pol. Bolj v tišini? Sigurno. Bila je tema. Kasneje, pol desetih, desetih je, vemo, je že tema v takem času. In ko smo prispeli na kum, smo takoj začeli izvajati, bom rekel, zavarovanje celotnega tako planinskega doma, kjer smo bili nastanjeni, in pa tudi samega RTV centra oddajnika KUM. Tam so bili tudi uslužbenci RTV-ja, verjetno, ne? Tako je, ekipa je bila... Je skrbela, da. Tako, za ki, je za, ki je za tehnični del skrbela 24 ur, tako da mi smo svoje nalogo začeli vršiti že v noči iz 24. na 25. juni. Ste proslavo potem gledali iz KUM-a? Tako je. Če lahko tako rečem, v eni sobi, gor v planinskem domu na KUM-u, sem imel razgrjen te načrte, kako ukrepati in pa ta povelje. Fantje, ki niso bili na dolžnosti takrat, so tudi noter bili, noter je bil televizor in budno smo spremljali skus, kaj se dogaja, kako se stvar razvija po Sloveniji in seveda razmišljali, kaj bo, ali je to sploh res. Yeah. Iz minuto v minuto smo bili soočen, da gre za res. Sploh še potem, ne, ko je bil naslednji dan po proslavi, mislim, da 26. je bilo pa že večje število teritorijalcev upoklicanih. Ja, stvar takrat je bila po celotnem področju Slovenije so bile poklicane enote. To ste vi vedeli, ne? To se je potem že vedel, zdaj neposredno. Vas niso obvečali o tem, ne? Ne, ampak so tudi mediji so dosti poročali o tem. Iz uro v uro so se stvari spreminjale, popolnovale in jasno je bilo, da se teritorialna obramba skupaj z milico pripravila na vojno. Kako je bilo poskrbljeno, na primer, za samo hrano, pijačo? Zdaj, dobro, dom je bil nekaj založen, ampak verjetno je bilo potrebno to za večje število ljudi poskrbeti iz doline. Ta stvar je bila koordinirana tudi preko štaba, tako da
tako pozorno oskrbo, ko smo bili deležen takrat, vsi pripadniki takrat na Kumu, gre vsaka zahvala takratnem oskrbniku Herman Igorju in njegovi družini. So res poskrbeli. Ne? Resnično, kot doma, pozorno, kavica in tako naprej. Tako da ta občutek je bil krasen. Ne? No, potem nekaj dni, recimo, je bil mir, je bilo mirno, potem pa se je zgodilo raketiranje. To je kar na hitro prišlo, ne, vse skupaj. Ja, stvar je bila iznenada, čeprav dnevi prej od osamosvojitve, od samega dejanja zvečer, ko smo ga spremljali po televiziji, potem po dnevi do 28, ko se je izvršil sam napad na Kum, je bilo vzračje zelo nemirno. Ne. Mi smo vršili svojo nalogo in vemo, da je v bližini nižje dolina Sopote in čez dolino Sopote je non-stop preletavo helikopteri, tako z oznako Rdečega križa, zvečer smo pa že na televiziji videli in spremljali, da v teh helikopterih niso bili, bom rekel, bolničari. Bolničari osebje, ampak da so bili rezervisti, JLA, ki so jih premeščali na razne, tudi se pravi v smeri Ljubljane, Trzin in tako naprej. Tako da vendar mrz kdo od pripadnikov enote je vprašal, kaj je odarmo. Gor je imel Rdeč križ. To je zelo problematično. Tako da se nihče ni tega poslužil, niti jasno, brez povelja se to ne more. Ne. Pa tudi, če si mogoče potem, čez dva dni, ko si na televiziji videl, da jih je za oznako Rdečega križa pripelo pripadnike JLA, nisi smel dovoliti. Ste bili kakšno uro pred samim raketiranjem, preletom letala, obveščeni, da se lahko to zgodi? Ne, ravno v tem je, da je bil ta napad popolno presenečenje. Potrebno je posebej poudariti, da služba na nivoju Slovenije za javljanje in alarmiranje ni bila aktivirana. Ta je bila aktivirana šele 29.6. To pomeni en dan po napadu Kuma. O teh stvareh lahko bi na dolgo in široko, zakaj ni bila preaktiviranja, kljub določenim, bom rekel, zahtevkom nekaterih poveljnikov, tudi iz naših koncev, ni bila prej ta služba aktivirana. Tako da je bil ta napad popolno presenečenje. Kdaj se je zgodil? Napad se je zgodil 28. junija, nekje 14.10, 14.15, tukaj nekje v tem času. To je eno letalo? To je priletela sta dva letala, Orla, iz smeri Zideni most oziroma Sevnica, Krško, ta nižina gor čez. Tako je bilo raketirano ali dvakrat prelet? Preleta sta bila dva. Ko sta preletela iz te sevniške strani, sta izvršila napad, sta onesposobila tako samodajnik kot tudi naše pripadnike, sta odletela in obrnila in se vrla v isti smeri, kot sta prišla. Mi smo takrat mislili, da bo ta še enkrat dejstvovala, vendar nista. Očitno sta samo pogledala, ali sta svoje izvršila nalogo, ne? Opravila in v kaki meri. In sta odletela nazaj v smeri Sevnica in dol Krško. Takrat je oddajnik ugasnil? Oddajnik je takrat, ja, slika je ugasla, kdor je v dolini slučajno gledal televizor, je televizor mrknul.
je ugaslo, določen drugi signal je ravno tako in tako naprej. Slišalo se pa je v dolini, to je zelo bučno, ne? Po pripovedovanju, ja, da je to zelo odmevno, ta pok ob samem napadu, ne? In ne samo v naših dolinah, ampak tudi na dolenski strani, ker vemo, kum je markantna točka. Na Kubu se pa ni toliko slišalo. Moram reči, zdaj tako, ne? Zdaj ta občutek neposredno, če samo nizki prelet, ko pravijo, če živi zid prebije avion. To je za telo, za človeka, je mečken neugodno. Ne? In ob samem napadi je bil sicer gor pok in ta občutek v telesu, kako ta pritisk, ne? Ni pa bilo tistega poka, jasno, ker v dolini je bil slišati drugačni pok, ko je to odmeval. Ne? Tako da, ampak ta občutek, ko ti tako nizko preleti, že samo to, potem pa še dejstvuje, ko to poka, kar je mitraliral, to je občutek. Kakšni naboji so pa to bili? Mislim, da so bili 9 mm. Mitrales 9 mm, tako da usposobljene so bile tehnične aparature samega oddajnika in pa 8 ranjenih. Vse to je pa tisto, kar je bilo najbolj grozno. Ne? Ja. Vaši, ne, vojaki, ja, ranjeni. Pa nekaj, mislim, da je Jože Starina, zelo hujiše. Ivan Starina. Ivan, ja. Ja. 7 je bilo lažje ranjenih, no 8 Ivan Starina je pa zadobil hujšo rano v glavo in potem se je nekaj let še boril z življenjem, žal pa ga danes ni več med nami. Kako so bili ranjeni? Od teh, tisto, kar je ostalo, od strelkov, od krožnika tega? Tako je. Od teh parabol, ki so bile prerešetane, to je letelo na vse konce in odbijalo se od betona, od sten in tako naprej. Tako da to je tisto, to so bili od teh ostankov po roki, po hrbtu, po nogah in tako naprej. Ne? To so bili ti lažje ranili. No? Ta Ivan Starina je pa ta del od boja, od parabole, neposredno zadobil v glavo, v možgane. Ne? In zato je tudi bila ta poškodba tako huda in tudi usodna. Ne? Da je bil potem ohromel, ne? Ohromel, praktično, ja. In so potem tudi dolga leta kasneje, ne? Še veterani skrbeli, ne? Tako je, za njega je bilo, družini, kolikor si dal po tej plati, pomagalo, šlo je za akcijo, ki so jo naši kolegi začeli voditi na čelu z gospodom Čibejem, ki obnovila se je hiša, potem zbirala so se sredstva, nabavo se je avto, da so ga lahko Ljubljano vozili okoli zdravniko in tako naprej. Tako da po tej plati se je do dobro poskrbelo, vendar žal stoje v stanju takšnem, kot je in tudi... V vsakem vodu so tudi potem bolničari, so bolničari oskrbeli ranjene ali ja, tudi potem iz doline? V sestavi mojega voda je bil tudi zadolžen bolničar, saniteta in je vse te lažje ranjence takoj pristopil k oskrbi in moram reči, da je svojo nalogo upravil dobro, ker je kasneje, ko je prispel na takoj po napadu na kum dr. Fakin, ki je bil zdravnik, tako rekoč iz štaba, je tudi sam rekel, da je bila oskrba primerna. Tako da vse potem, to je bila tista prva oskrba, prva na samem kumu, vsi razumljivo pa so potem bili deležni oskrbe takoj pripeljani v trboveljsko bolnišnico, kjer so oskrbeli naprej vse rane, ki so jih zadobili. Je bila vaša enota potem popolnjena? Naša enota je bilo takole. Takrat smo
po samem napadu se premaknili nekaj 100-200 metrov nižje od samega oddajnika Kum v gost. Tam smo malo se popolnili, bi rekel, tako zbrali med sabo vsak presjep in tako naprej. Ti ranjenci, ki so bili lažje ranjeni, so kasneje se vrli nazaj v enoto. Ne? Tako da ne vsi, nekateri pa. Tako da pa še čez en dan je bilo z dvemi, tremi popolnjeno tudi dodatno iz Trbovelj. Iz štaba so poslali to delno popolnitev, tako da smo mi naprej potem širše zavarovanje terena opravljali naprej, vendar nižje, najprej naslednji dan v Lontovžu in potem kasneje še sami vasi na Dobovcu, kjer smo zavarovali širše dostopne poti in vršili nadzor nad samim terenom dneve naprej, ki so se odvijale v sami vojni. Še malce bi se vrnila nazaj. Recimo, kaj se je dogajalo tisto uro po napadu med vojaki? Takoj po napadu in pa potem par ur so dejansko se zbirali vsak zase misli in pa, ko sem gledal vsazga, moram reči, prvič sem mogel drugem pokazati nekako, da moramo naprej. Čeprav tudi meni osebno ni bilo lahko. Ravno tako sem človek, nič nisem več. In to je občutek, ko se težko ga opiše čist. To moraš doživeti. Ne? In ko smo s fantom izmenjali besede, malo se pogovarjali, kar pomembno je bilo, da se je ocenila, kakšna je pa zdaj morala. Kaj zdaj, kako naprej? Ne? Moram reči, da sem bil deležen tudi enega vprašanja, to moram povedati. Jasno, vsi iz enote so bili domači fantje, gledali so dolino v svoje vasi, na en konc, na drug konc. In deležen sem bil od enega pripadnika tudi to vprašanje. Poveljnik, kaj mi boš naredil, če grem zdaj domov? Jaz na to vprašanje, moram reči, nisem bil ne vem koliko presenečen. Rekel sem naslednje, če misliš, da je to prav, naredil ti ne bom nič. Ne razmišljati kakšno vojaško sodišče ali karkoli. Če tako misliš, potem tle pusti puško in prosto odidi domov. Tudi ostali so malo se spogledali. Par stavkov sem namenil tudi potem v tej smeri, ki sem videl, kako stvar stoji. In spomnim se, ko sem rekel, zdaj končno vidimo, da gre stvar zares. Tudi mi smo bili na vrst, konc še ni, vemo, kaj nas lahko vse čaka, videli smo tudi resnost situacije in če nam je vsejen za to, ker smo se zdaj začeli boriti, potem povejte, kdorkoli, zdaj le povejte, je še kakšen pomislek, ne? In takrat malo so se spet med sabo spogledali. Prosto se neko lahko resnično, kdor misli, da ni več v stanju biti v enoti in se boriti naprej, lahko prosto brez odgovornosti, ki bi jo lahko kasneje nosil, zagotavljam, da lahko odide. Ne? Takrat se mi zdi, da je pa nekaj, ko nekaj ena notranja moč pri vseh pripadnikih in tudi ta, ki me je konkretno vprašal,
je rekel, ne, ostajam v enoti. In tudi ostali, potem je mečken začel vrščati, so se med sabo pogovarjali in gremo, pripravljen smo, karkoli se bo zgodil. Ne. To je bil en tak prelom, se mi zdi, ne, ker sigurno vsi smo doživeli šok. Smo doživeli šok, vendar v očeh si videl jezo, nemoč in tako naprej. Kajti napad zraka, dejansko smo bili proti temu nemočni. Ne. Uh-huh. Tako da je to okul te morale. In potem kasneje, naprej dneve, moram reči, da enega pomisleka ni bilo. Ni bilo več, ne? In se potem ste dobili stanje tudi je bilo dobro v enoti. Nekaj novega orožja, ne? Tako za je. Proti letalsko obrambo. Tako je. To je dobila enota, ki je bila tudi na Kumu. To je lahka protiletalsko obrambo, ki se je v času samega napada okoli 12. ure šele nameščala in pripravljala. Ne? Tako da, in potem so pa to še dodatno še ukrepili in potem so ta baterija praktično je vršila tudi širše zavarovanje objekta samega na Kumu, tako da nismo več izpostavljali neposredno žive sile. Potem bi sledil še drugi letalski napad, ne? Ja, 2. julija se je izvršil drugi napad nekje do povdne okoli 10. ure. Iz iste smeri sta ponovno priletela dva. Ste bili že obveščeni, da bo? Ne, mi smo bili takrat na Dobovcu stacioniran in vršili širše zavarovanje, ki se je ta drugi napad izvršil. Druge enote so bile nižje od Kuma, ta protiletalska, za protiletalsko obrambo in te enote težko bi, jaz rekel, vendar sistem za javljanje je deloval. Takrat že mislim pa, da so bili takrat obveščeni in tudi aktivno so posegli v delovanje, kar priča tudi odvržena kupol enega aviona. Uhum. Očitno, da je bil zadet. To je bil zadet, ne? Da. Ni se pa letalo zrušilo? Ne, ne. To pa ne, ne? Bi bilo takrat pa že ni bilo potem ranjenih, ne? V ne. Drugem napadu? Ne, v drugem napadu ni bilo ranjenih, tako da je vdajnik je uspel takrat tisti napad, drugi je vdajnik spet ugasnil, ker takrat je že potem bil popravljen, ne? Ja, po prvem napadu je ekipa, ki je bila na vdajnem centru na Kumu, je dala vse od sebe, delala celo noč, da je začasno usposobila nazaj, tako da glas je spet čul. Tu je pomembno. Yes, ta z dušo so, ker so vedeli, kaj to pomeni. Ne? No, ob drugem napadu pa je bilo pa, išlo pa le za manjše dejstvovanje oziroma manjšega obsega tudi same neposredne materialne škode, ki je bila na samem oddajnem centru. Potem so nekatera ugibanja bila, da je ta napad drugi bil dokaj neuspešen oziroma možnost je, da je to nalašč strani pilotov s tako zgodilo. Da niso neposredno delovali. Aha. To so zdaj, to bo verjetno še čas tudi povedal. Kje ste povedal. Potem pričakali konec vojne? Mi smo se, ko smo bili stacionirani na Dobovcu, moram reči, nas so zelo kmalo, mislim, da je to bilo potem 7. julija, da so našo enoto že razformirali, smo se razslekli, razdužili, takrat so druge enote še prihajale dodatno noter. To pač zaradi tega, ker pač smo doživeli tudi ta napad. In mi smo bili, mislim, med prvimi enotami, ki smo, bom rekel, neposredno končali vojno. Končali, ne? Vojno, ja. Ja. Ste imeli potem še dokler ni zadnji vojak šel iz Slovenije še kakšne naloge? Ne, nismo imeli neposrednih nalog in nismo bili vpeti v nobena dogajanja potem, katere pa so naše enote 87. močnega štaba imele še Seveda, ja. Do samega odhoda
jugoslovanske armade iz našega prostora. Na prostore potem drugih republik, ne? Kjer se je potem vojna še bolj razplantela. No, ob vseh teh dogodkih osamosvajanja Slovenije, seveda s podarkom na Zasavje, bo išla tudi knjiga. Takrat, ko bo išla, bomo posneli še zadnjo, seveda bomo še potem tudi kakšno oddajo posneli, ampak zadnjo oddajo v seriji teh oddaj spominjanja na osamosvojitveno vojno v Zasavju. Kdaj pa bo? Kaj vse bo v tej knjigi? Pa kdaj naj bi šla? Ta knjiga, vemo, to bo zajetna, ne bo samo knjižica, to bo resna knjiga, ker želimo ob 20-letnici, ki praznujemo letos, da le vse te dogodke, ki so se dogajali tako na našem območju Zasavja, kot tudi na drugih območjih, kjer so naše enote iz Zasavja delovale, da so upisane, napisane in da ne bodo šle v pozabo. To je osnovni namen te knjige. Manjka nam dosti še slikovnega gradiva, kajti tukaj pa gre za en tak, vemo, v času vojne nihče ni fotoaparat sabo nosil, pa da bo malo slikaro. Kar treba še nekaj, takrat mobitelov še ni bilo, ne? Ja, tako. Zdaj je to čisto drugače. Ja. Tako da ta knjiga bo nekje imela osnovni namen, da opiše vsa dejanja, ki so se takrat odvijale, se pravi, enot teritorialne obrambe iz 87. območnega štaba. Nekje planira se, da naj bi knjiga išla nekje oktobra, tako da bi takrat tudi delno zaključili nekje tole 20-letnico. S tem, da moram povedati še nekaj, imamo še en resen projekt, nekje do 10 premičnih panojev želimo napraviti, da bi potem lahko tudi delno po naših zasavskih osnovnih in srednjih šolah s pomočjo teh panojev tudi predstavljali, mogoče s kakšnimi učnimi urami, in podajali v slikovnem gradivu in pa tudi z besedo dogodke iz leta 91. Kar bo zagotovo dobrodošlo. Takrat, ko bomo govorili o knjigi, bomo seveda govorili tudi sami veteranski organizaciji, ki zdaj predsedujete koliko časa že? Ja, letošnjo leto, februarja, sem začel drugi mandat, kar pomeni peto leto. Peto leto. Že sem na čelu naših veteranov. Takrat bova tudi te različne aktivnosti, ki potekajo, razni spominski pohodi tudi in tako naprej, bolj detaljne predstavila. Tukaj pa ob koncu še eno vprašanje. Če bi še enkrat prišel klic domovine, bi se odzvali? Bi. Bi, vendar ne morem mimo tega, da ne bi omenil. Mogoče bi se mi pojavil kakšen pomislek, vendar če bi šlo za našo državo Slovenijo, bi še enkrat se odzval in sodeloval. Čeprav z razmerami, ki so danes, in od tega vemo, da ne moremo, včasih človek razočaran, posebej še mi vsi, ki smo bili akteri v tej osamosvojitveni vojni, vendar moramo smelo gledati naprej, da je jutri nov dan in da upajmo na boljše. Optimistično, ne? Tako je. Ja. Hvala vam, da ste bili naš gost. Hvala tudi vam. Vam pa tudi hvala za pozornost, da ste bili z nami tudi v tem četrtem delu. Peti del sledi malce kasneje, do takrat pa srečno.